Živijo prijatelji dobre hrane in dobrega vina, mi smo nazaj. No, zopet smo v odlični družbi. V kuhini že čaka na svoji poziciji Luka Košir. To je glavni kuhar iz restauracije Grič in njegov pomočnik Krištof. Z nami pa sta tudi dva priznana slovenska someljeja, Valentin Bufolin in Ejc Farčnik. Upamo, da ste zdravi, mi smo, kar so potrdili tudi naši današnji negativni testi. In vas lepo pozdravljamo na našem drugem virtualnem druženju, kjer bomo zopet prepletali vrhunsko kulinariko in odlična vina. Predno pozdravim naše fante, bi torej rada pozdravila tudi nas, zdaj pa mislim tudi vas, zdaj pa mislim, da lahko začnemo. Živjo, Valentin. Čau, Živjo. En lep pozdrav vsem, dragi ljubitelji dobrega vina. Prav vesel sem, da lahko danes znova okusimo in se razvajamo praktično v tej vrhunski kulinariki ob spremljavi res dobrega vina. Za danes smo vam izbrali dve, mogoče bom rekel, malo provokativni zadevi glede na meni, ki smo ga pripravili, ki so ga pripravili naši kolegi iz restauracije Grič. Ampak sem prepričan, da vas čaka tudi marsikatero presenečenje. Tako da, Nejc, nam kaj več poveš? Prav več ne bom govoril, ker mislim, da tisto glavno piko na i bo mogel dodati Luka. To pomeni, da smo se izredno potrudili, da smo spet pripravili nekaj zelo posebnega. Malo boste slišali točno, kaj to je. Imam pa tudi v smislu tega vina eno zelo lepo, oziroma par lepih istočnic, ki se povezujejo na prejšnjo zadevo, za tiste, ki se niste na vašo škodo z nami že prejšnji združili, vam bomo povedali točno, kaj to je. Mislim pa, da lahko Luka zdaj malenko še pove točno, kaj smo pripravljali. Pozdravljen sem skupaj, kaj ti je že kolegica povedala, danes bo z vami nekaj krojilo večer, jaz, Luka, pa moj kolega Krištof klele. Ampak preden začnemo karkoli kuhati, pripravljati, se moramo dejansko pripraviti za današnjo kuho. In to je tako, kot ste videli v seznamu zadev, ki jih rabite, da je lahko danes z nami kuhali, je tudi od tega pečica. Pečico prižgete na 70 stopinj. Zdaj, ali imate ventilacijsko, ali imate ne vem kakšne tipe, morbet, če doma, če imate možnost ventilacije, skoraj ne boli na ventilacijo. In zdaj, da prijem takoj stvari, ki jih morate pa dejansko ustaviti že zdaj v pečico, je pa to, so to rače bedrca, tale ječmen, brezov sirup, in pa pesa. Te zadevce zdaj le primete, jih date lepo noter v pečico, lahko je na mreži, lahko je na pladnu, v bistvu je čisto vse en, karkoli že imate. Lepo noter date. To morate zaradi tega narediti, v bistvu, da boste imeli skozi proces kuhanja že stvari nekako tople in tudi ne vzemajte jih ven z pečice, niti ven iz vakumske vrečke, dokler vam jaz ne rečem, da prijemo do tega postopka, pol bomo pa naprej šibali. Luka, se upravičujem, bi lahko mogoče povedal samo temperaturo? Temperatura je 70 stopinj. Jaz bi sicer preferiral, da bi bila 68, sem rekel po 70, ker v redu, zdaj, ki eni doma nimate takih pečic, da se ne boste zdaj s tem preveč belili glave, pa se sekirali tiste dve stopinje, vam ne bojo pokvarile večera. Je pa res, se pravim, bodite pozorni, da zadev ne jemljate vam s pečice, ko vam bom jaz rekel, da jih vam vzemte, ki je to in morate obohati, drugače vam boste imeli probleme. To je pa to za enkrat, kar bi jaz rad povedal. Z moje strani sem ono daj malo pripraviti za naslednji domov kuhal, zdaj bo pa fantje še naprej kaj povedal. Ja, jaz sem že prej omenil, da se malo navezujemo, ali pa kar dost navezujemo na prejšen del za tiste, ki ste imeli to nesrečo, da nas niste spremljali. Prej bom povedal, z Valentinom so na zadnje omenila predvsem roze in pa peneča vina, penine, da jih lahko v večjih priložnosti pijemo. Sploh za roze, ki je mogoče malo na slabši strani poznanstva v Sloveniji, da ni nujno samo kot neka taka zadeva, ki se je prelahkotno jemlja, ampak jo lahko pijemo kot aperitiv
ali pa tudi kakšno bolj kompleksno zadevo k dobri hrani. In danes za tega imamo tudi dve taki zadevi tukaj, pa mogoče ne bom preveč dolgotvezu, Valentinu prodan, da malo upiše točno, kakšne zadeve imamo, da boste vedeli, kaj pimo. Veš kaj, Nec, jaz predlagam, preden začneva kakorkoli, karkoli govorite, ne, mava steklenice še zaprte. Daj vam idva najprej tole odpret, pa bova potem ob odprtih steklenicah tole tudi pokomentirala. Predvsem pa upam, da ste vsi naši gledalci, vsi, ki nas spremljate, že odprli vašo, predvsem peneče se vino in mimo grede. Danes bomo temu vinu rekli Cremon, zato ker smo v Franciji in francoski izraz za peneča vina, ki ne prihajajo iz regije Šampanja, je Cremon. Tako da tudi pri nas, ne, ko se izrazimo penina, penina, če povemo penina, indiciramo, da je to peneče se vino iz Slovenije. Tako da naredimo enkrat tako, kot je treba, ne, da povemo. Če se nama zareče, upam, da nam boste oprostili, da ne bomo preveč sitni glede tega. Jaz mislim, da greva kar odpred. Medtem je padel že prvi komentar, oprosti. Ok, super. Marjan prav celo ekipo lepo pozdravlja. Živo, Marjan. Marjan je zopet z nami. Super. Jaz bi pa rada tu poudarila vsem našim današnjim gostom. Danes imate super možnost, na kupu imate tri odlične velike slovenske mojstre, da jih povprašate, karkoli vas zanima z področja vina, kulinarike ali kuhanja. To je edinstvena priložnost, kar napišite v komentar, če vas karkoli zanima in z veseljem si bomo vzeli čas in vam odgovorili. Prav tako bomo pa veseli kakršnega koli komentarja v zvezi z vini in jedmi, ki jih pripravljamo danes. Super. Jaz bi omenil samo eno zadevo. Če ste spremljali, ko sem odpiral steklenico oziroma ko sem predvsem kapico snemal, nisem uporabljal tistega trakca, ki je, ampak sem kar lepo z nožkom zarezal. Zdaj to mi sommelije imamo, bom rekel, eno tako kaprico, da to tako naredimo. Ko sem mrežico odpiral, vedno ima 6 navojev, se pravi 6-krat tisti ta profesionalni, bom rekel, peničari, vedno 6-krat zavijajo tukaj. Tako da to je en trik tudi za vas, ko boste samostojno radi drugič družbi predstavili, kar greste v akcijo. A pa če odpirate v temi. 1, 2, 3. A bomo natočili našima šefoma, ne? Dej. Evo, takole. Za začetek. Midva z Nejcem sva se danes zelo pogovarjala, kaj pa kako. In kot dobro vino, kot prijatelji dobrega in dobrega druženja, smo rekli, dajmo mi danes se malo igrati. Zato prosim vseh, da pripravite 2 kozarca in bomo spremljali obe vini skozi vsako jed. Najboljše in se bomo o tem pogovarjali. Zdaj, mogoče smo koga malo zadnji moment pahnili v kako neprijetno, če nima ravno toliko kozarca, ampak verjamem, da jih imate doma. Gre za to, da se bi radi z vami pogovarjali in tudi slišali vaše mnenje, kako se vam odziva oziroma kaj vi menite na spajanje hrane in vina. Evo, madam. In bom jaz za začetek se dotaknil samo prvega vina, se pravi Cremona. In sicer smo v kleti Figuer pri družini Combar. Njihov izvor pa je v na severu Francije, v bistvu smo v Burgundiji. Gospod je takrat ves čas želel priti, oziroma predvsem se posvetiti ekološki obdelavi grozdja in je tudi iskal vinograd, oziroma tudi posest, nekako tudi bil korenine njegove so ga vlekle nazaj v Provanso. Tako da je takrat kupil potem to posestvo in začel na novo. Pred nami je pa vino, se pravi peneče se vino, ki je zvrst 2 sort in sicer Cremon iz Grenaša in Sanso. To sta 2 sorti, ki sta pripravljeni z osnovnim vinom, ki je 9 mesecev zorelo v nerjavni posodi. Sekundarna fermentacija je pa potem bila štartana v steklenici. 18 mesecev je zorelo na kvasovkah. In imamo pred sabo ekstra brut, se pravi tako res fajn suho zadevo, kukar je ljubiteljem dobrega vina všeč, ne, bomo tako rekli. Tako da kaj pričakovati? Že po sami barvi, če pogledamo, bomo imeli tukaj ene aromatike breskve, pa ga sploh še nisem okusil, ampak mislim, če ste gledali kak video, ste videli, da sem ga že okušal, ampak danes ga še nisem breskev, malina, češnja in pa brusnica. Predvsem tele aromatike iščemo v tem vinu, tako da bomo za začetek predvsem nazdravili z vami. In pa
na zdravje. In pa jaz mislim, da lahko za naše šefe, ki danes morajo malo paziti in tudi kaj kuhati, žal boste mogli za štedilnikom to početi, ker jaz mislim, da se lahko povežemo že v kuhnjo. Ne? Dajmo. Povejte. No, pa štartajmo. Za prvi hod boste dobili tatarc. Takole je zvakumiran. Ta tatarc je v bistvu telečji tatarc, kater prihaja tam prav z našega okolja, v bistvu čist je lokalen. Kmetija se imenuje pri Marinču. In posebnost tega tatarca je v bistvu bil zorjen zdaj že približno 2 meseca, plus 2 meseca, tam 2 meseca pa še ne vem, kaj bi rekel, 10 dni nekaj tazga. No. Izreden, ste tudi zaduhali, da je res ta dodatna nota, ne vem, čist drugačna, kukar je nekako prejen in sveže meso. In je zelo fina. Ne? Potem imamo čemažev cvet. To je čemažev cvetje iz lanskega leta, ki smo ga mi nabrali. Mariniran je v eni taki takmo kisu, kateremu smo dodali med in malo vode in vse skupaj je tudi pofermentiralo, tako da ni to pač samo kisano, ampak je prav fermentirano. Potem imamo še en paket, ki piše gor majoneza. To seveda ni čist klasična majoneza, ampak je v bistvu podoben stil kot majoneza, ampak je pripravljena z ajdovega misota, ki ga mi sami delamo, in pa malenkost kumine noter, tako da vse skupaj malo to ajdo kumina zaokroži v en res tak fin okus, ki pol tudi tatarski biftek in te zelišča nekako skapuježem. Zdaj moramo biti pa pozorni na eno stvar, te, dobili ste takele pakete, v katerih so v bistvu zeli, med drugimi so oče maže do pohne stvari, no vse vam bom jaz zdaj najbolji, da paketke kar ven stresete takole, najbolji na dilo ali pa na pult. Najlažje je, da jih kar takole ne, da jih ven poberete, ki jih je najbolji, da jih čim manj šlatate, če jih ni treba, ne. Takole ven stresete. Pa bom jaz malo razložil, da se ne boste preveč lovili. Vse verjetno, nočem, ne podcenjujem benga njegovega herbalnega znanja, ampak še vse en bi pa rad povedal, ker nekatera od teh zelič bomo robili pri glavni jedi. In vzamejo te takole skledo in zdaj bomo prebrali zelišče vam. Se pravi, ena od teh zelič je čemaž, za katerega sem bil zelo zaskrbljen, da ga bomo sploh lahko nabrali, zato ker je pri nas 2-3 dni nazaj sneh padal in ga je lih toliko zamedl, da sem rekel, tu bo kriza, ne, za tale event zdaj. Takole, če imaš, potem imate motovilc, ki verjamem, da ga večina pozna. Ta motovilc ni divje nabrana, ampak je z naše njive, ker trenutno na naši njivi rase plevel, pa motovilc pa rukola. To je ta prva stvar, ki zraste v rastlinjaku. In smo rekli, da sem študiral še, da vam bi dal plevel. Sam stvar je v tem, da plevel veliko manj zdrži in se bojim, da ne bi preživel kvalitetno transporta. Zdaj sem že povedal rukola, motovilček, pa če imaš. Tele ga not zmečemo. Če kdo slučajno ima kakšne vprašanje, če kaj ne najde slučajno, nekaj zdaj le praša, ali pa če mu kaj ni jasen. Vse, kar na drugega, kar nam je ostal, spravimo nazaj v škatljico. In bomo pol za kasneje porabljali. So pa, bom pol pri glavni jedi razložil, še katere zelišče bomo dali in zakaj smo se odločili, da jih bomo dali in tako dalje. Caka. Lepo spravimo na hladno, lahko kar v hladilnik, ker razlika med gojenimi zelišči ali pa med divjimi je lih v temu, da ta divja zelišča veliko slabši prenašajo te temperaturne spremembe in jih moramo skozi držati. Recimo tudi, če greste ven, ne vem, na
rekel, nasnožiti ali na travnik. Vidite, da kiselce je lahko tudi minus ena stopinja, pa so še zmer tam sveže hrustljave, ampak kukaj jih pa enkrat v hišo prineseš, pa lahko prošteješ do 10, pa so že nekako uvenele. Tukaj imamo zelišče v tej skledi, v te drugo skledo bomo dali ta tarc, takole ga odprete, lahko ga tudi karjam, kar vam je lažji. Zdaj ga moramo odprti, cak, cak. Najlažje je, če si pomagate žlico, sem takole greste noter, ga ven potegnete. Cak, še tegale odpremo. Ste videli tako izdelek, že lahko od začetka ta tarc poduhate in boste takoj v bistvu začutili že na nosu, o čem jaz govorim, zakaj je ta tatar special in zakaj je tak zoren. V bistvu pri zorenju mesa pride do tega, da meso enzimatično zori, se razvijajo dodatne arome zaradi teh, v bistvu, tega kemičnega procesa in pa še zaradi tega zorenja, ki je recimo potekal pri tem mesu pri recimo 1 do 2 stopinjah, zelo počasi, se tudi malo vlage zgubila ven in v bistvu kot solama zmer bolj koncentriran okus nekako postaja. No? Ta tarc je nezačinjen oziroma je rahlo slan in če želite, jaz predlagam, da že kar zdele si ga vzamete in ga sprobate, kakšen se vam zdi sam po sebi. Jaz sicer, ki imam osebno, imam rajš malo bolj slan, ga bom še malo dosolil. Uporabite lahko solni cvet, lahko čist navadno sol, za surovo meso, tako, kot da se surovo streže, je meni osebno bolj primerna pač nejodirana sol, ker drugač poteka tudi tatarci, če ga danes na jutr pripravljate, ga zmer solite z nejodirano soljo, zato, ker jodirana sol do ene mere pospeši oksidacijo in pa imate one nagravžne biftke, ne moram drugače reči, ki so res crazy. Tole malo posolite, cok. In zdaj bom kar pustil ta sol, da se počasi noter upije, med tem bom pa jaz odprl čemaževe cvete, cvetove, takole jih odprete, cvaka. Zamete na skličko. Jaz moram povedati, da teh čemaževih cvetov jaz nisem tehtal, ne štimal, ne neč in so kar, po moje, da jih je trikrat preveč klenoter, kakor jih boste vi rabili. Seveda je pa tu spet okus vsazga posameznika. Čemažev cvet je kljub temu, da je fermentirana zadeva bila, je še zmeri med, kot tudi tisti, ki delate kombuče, če jih delate z medom, veste, da med čist drugače pofermentira, kukar sladkor in za tega del malo deli rap. Še kar sladko je tole vse skupaj. Tale se je že malo stopil. Zdaj, jaz načeloma nisem dal nič vam zraven olivnega olja, ker se mi zdi, da bo majoneza že odpeljala svoj devkle, ne? Da bo že dost masten, ampak še vse en moram pobudar, da sem danes, oziroma že zadnjič mi kolega mi je dal tale olje, odipši od frantojo in bom uporabil tale olje, ker se mi zdi zelo v redu. Mrebet, če imate vi doma kakšen kul olivno olje, ga dajte še malo noter. Se pravim, načeloma bi mogla majoneza že svojo masnobo odpeljati in jaz imam tudi rad, da je malo bolj popopran. Zdaj to lahko čisto vsak zase, posebej, začin, do začin. Jaz nisem hotel preveč komplicirati okoli tega, zato ker eni imajo radi, da je začinjen, eni imajo radi, eni imajo radi, da je slano, da ima popopran, kukarkoli. Jaz sem rekel, tis, ki nima doma popra, pa je bolj, da je nič na kuha. Tako da popra bom jaz malo dal noter. Če maževice to je, kakor ste opazili, če se že spet vrnem na njih, so še kar veliki, zato ker te cvetove mi pobiramo tako, da jih sem dol, pak, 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 in jih čim manj probamo mečkati, da se čim manj cvetje poškoduje. Zato jih šele potem razrežemo, ker so že nekako fermentirani. Pri čemažju je tudi zelo pomembno, da bi videli ta tekočina, ko ostane.
ki ga malo stisnete, da noteči smoker ga dal. Tole zdaj mi rabimo, to je tekočino, zato marinira tole solato. Samo takole zlijete. Ta za solato ne bo prehuda. Vzamemo še košček tega čemaža, kukar. Jaz ga bi ne tokle dal, pa imam kle dvojno porcijo, recimo. Ne bi ga preveč dal. Raj si ga doma, ne vem kam, še en drug tatarc naredite, pa ga gor rukante. Ga razrežete. Vsaka. Da nam prehite razrezal, ker še se urezal, svečajem doma. Date na tatarc. Vsaka, vsaka. In zdaj jaz nočem tega tatarca spet preveč matrata. Ne? Zdaj, ta tatarca je bil že tako, da je bil zvakumeran, ne? Smo ga že malo matrali, ne, ker ga je stisnil. Zdaj ga bi jaz poskusil takole, čim bolj narahlo razmešati. Takole, ker ne bom naskrbi. Mislim, nočem, da se ga tako hiter meša. Ne. Tole ne bo dobro. Ker meni je tudi všeč ta tatarc, Krištof včeraj prejšnji dan narezal 2 ure ali koliko in nočem, da bi bil kaj ena pašteta. Kaj jaz sem velik, dobesedno sovražnik teh sprocesiranih tatarcev, ki ne veš več, je pašteta, je tatar, jaz zmeri hočem, da je tudi v tatarcu en, da so koščki noter, da tudi ko ugrizeš, da je vse imal teksture, ne pa da je vse skup nekaj zmešan, kaj ena pašteta in to mi je pač namarano. Takole ga malo primešate. Fajn je tudi dele vmes, ki vi zdi, da kam ben ne gleda, ne mene gleda tekle. Je, da ga malo probate. Aha, dobro je. Če se mu bo zdaj malo premaslen, še dodejte. Soli, ampak mislim, da ne bo treba. Jaz mislim, da je zelo minimalno treba solidati. Zdaj imamo šli pa že kar nekako sestavljanje krožnika. Mislim, ja. Malo se vam bo skrb držal, zato ker se pravim, ki je bil prvo komiranju, ga kar stisne in se vse te le ločene nitke, ne, zdaj, če bi bilo to čisto fino zmlet, praktično ne bi upazili, da se vam skrb drži. Klekaj pa, ker so pa malo večji koščki, se pa ta tatarc zaradi tega kolagena, ki je še zmeraj aktiv noter v mesu, se pa pol kar malo sprime. Ne. Tako da, cak, cak, cak. Takole malo ga stisnete, lahko ga bi tudi kar takole prijeli, cak, malo stisnili, tako da vam ne bo po celom krožniku delal, da te pol mogoče še kakšno lepo sliko nam poslali. Tatarca je več kot dovolj, tako da nekaj ga verjetno lahko še za jutro prišparate. Odvisen, kakšni feni tatarca ste verjetno kakšen zelo hitro pojedel. Takole damo gor. Pri tem tatarcu sem se odločil, da damo čim manj nekih elementov, lik zaradi tega, da obdržimo eno to še zmer prvinskost mesa, da ima še zmer aromo. Mislim, pri tem, če takole poduhate, čute, kako je, ker je okus po enih sušenih mesninah. Ta meso bi lahko dejansko direkt rezal na salamorezenco iz kosa ven, pa ga bi kaj salamco dajal gor na krožnik, ki je toliko že mehaka. Ne? Zdaj pa krožnik spelamo oziroma krasimo, ali kako bi rekel, ali pa dodelamo z majonezo. Pri tej majonezi je pomembno pač, zdaj razen, če ste ful picajzli, si ga lahko date v dozirno vrečko, lahko pa takole podrežete sem vogalček ven, tako kot so one iz trgovine, ki kupite, ki se jih utrga, sem tega lepo prčelite, mislim, odrežete, tako da te imeli lepo lukenco in boste pol kar lahko direktno iz te vrečkice nanesel majonezo. Takole, vidite, ne par pikc. Zdaj, če vam bo izjemno všeč ta majoneza, si lahko še pol dodatno date gor. Je pa res, da je ta nekako, lih tudi zaradi fermentiranja, mislim, zaradi tega misota ajdovega, lepo zaokroštil sladkobo. Zdaj, pozil ta jed, nekako ni ful slana, je bolj skor sladkejša, no, kot slana.
Je to zaradi tega, če imaš, a ne, piklanga. Cek, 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 cek. Evo. A, še eno. Ajde. Zelenje smo ga marinirali s kisom. Spet lahko malo ungole, če želite. Lahko pa tudi ne. Zato, ker sem že prej podaril, majoneza vam bo dala dost mastnobe, kako bi rekel, te jedi. Je pa res, jaz sem tak fan, je pri meni recimo v kuhin ne moreš brez olivnega olja pa brez masla. To je isto, kot da bi, ne vem, lažje bi preživel, če bi mi vode zmanjka, kot pa tega, no. Zdaj pa jedi obložite z listki. Vsega pomal. Boste videli lih to, kako bo ta zelišča nekako dodelala jedi in jih bo ga nekako lepo dopolnila, da bo res super sveža. Jaz bom tole še zrihtal. Pogremo pa probati. Če vam kaj ni jasno ali pa karkoli, vi kar prašite, če vam kaj nagre, tudi lahko pojete. Sodeč po komentarjih, vsem gre. Nobenih vprašanj za enkrat, samo nekaj lepih komentarjev o našem najcu. Samo nekaj, to je pa slabška zadnjič. Čakaj, večer je še dolg. Šele začel. Koliko je lep. Ana, zate smo tudi pripravljeniki. Hvala. Kaj pa? Smo poprštimali v bistvu, spod smo dali skuto iz kmetije Orešnik. Uh-huh. Tu Krištof dela, ne? A res? Ja. Okay. Krištof je the man. V bistvu oni tudi zame osebno so najboljši sirari v Sloveniji, tako da trenutno, ajde. Okay. Nisem še nič boljšega na letu, tako da upam, da bom tudi, če kje drugi, kaj ta zga, taka presenečenja, da bom. Takole. Lahko? Lahko. A sem vreč zakompliciral? Ma, super je, Luka. Vigat se bi dal še bolj easy narediti. Tako da vas, če ben ne gleda, lahko tudi bolj namečete, ne bo ne več hud. Ben. Opa, da. Najprej za našo damo. Hvala. Pa za Valentina. Hvala. In zdaj, jaz preden karkoli drugega začnemo, imamo v bistvu dve sporočili, nekaj, kar smo se od prejšnje v neko daje naučili, drugo pa zdaj po navodilu Luke. Vsi tisti, ki ste brez popra, čakamo trenutek, da se izključite iz programa, ker očitno niste zraven. Tista bolj pomembna zadeva, ki pa se dejansko tiče te zadeve, pa se pravi, smo se odločili, da jaz damo 7,5 minut časa čiste tišine, čiste miru. Ne bomo govorili, v bistvu bomo dali še malo glasbe za ozadje. In bomo potem po 7,5 minutah, ki smo jih zelo točno določen, nekaj časa smo se vzeli, da smo preračunali, zakaj je točno 7,5 minut, se potem počasi spet oklopili z vinom, s par rahlimi komentarji in potem, ko bomo videli, da ste vsi lepo v miru pojedli, vse ostale potrebe tudi opravili, se bomo potem skupaj lotili glavnega hoda. Super, ampak Nec, zakaj pa ravno 7,5 minut? Zelo mi je všeč, da si to vprašala. Ja. Dejansko smo se usedli, pa smo se o tem pogovarjali. Zdaj, ko sem delal na Dunaju v restauraciji, smo imeli 20 minut, se pravi, v nek protokol od hoda do hoda. Ampak to pomeni takrat, ko se ti usedeš v restauracijo, narečiš vino, imaš vinsko spremljavo in je recimo 7 ali pa več hodov. Je pa to nekako za nekega podpoprečno hitrega gosta, se pravi, da mu hranjenje prihaja prehitro. Je bilo pa vedno opcija, pa ponovat se vedno tako delali, da smo potem ta čas skrajšali za 5 minut. Se pravi, pridemo nekje na 15 minut in smo rekli, prvi 7,5 minut, ki če ste znate računati, je to lih polovica 15, bomo vam dali čisto miru, potem pa da ne bo preveč dolgočasen, pa brez vsebine, začnemo počase približevati tistih 15 minut. Ne, in potem, ko bomo vsi pripravljeni, pridemo do točne tiste 15 in gremo skupaj naprej. Super.
No, predno se zakadimo v naše predjedi, bi vas jaz rada še obvestila, da smo zopet pripravili nagradno igro za vse, ki danes z nami skupaj kuhate. Tako da predno se začnete dotikati jedi, dejte pofotografirati svoje krožnike, spet jih boste namreč lahko objavili na vaših Facebook straneh, označili dobro vino in grič. In v ponedeljek izžrebamo nekoga, ki bo prejel res dobro rdeče vino iz kleti Figuier. Tako, zdaj vam damo pa mir, dober tek, uživite. Mogoče jaz samo še dodam, dejte probati vmes obe vini in malo razmišljajte, katero vino vam bolj paše objedi in katero mogoče malo manj, ali pa mogoče tudi zakaj. Pa bomo potem malo se pogovorili. Me res zanima tudi vaše mnenje. Super. No, dober tek. Dober tek. Se vidimo čez 7 minut in pol. Dobrodošli zopet v našo družbo. Upamo, da ste uživali vsaj tako kot mi v tej fantastični predjedi. Predno začnemo debatirati o okusih, tukaj je namreč že tekla vročekrvna debata, bi rada povedala, da lahko pakete s hrano še vedno kupite na www.dobrovino.si. Paketi bodo na voljo še nekaj dni, za vse tiste, ki ste nas morda ujeli ta trenutek, pa vam je žal, da so vaši krožniki prazni. Zdaj pa mislim, da lahko začnemo debatirati, a ne? Ja, dejmo, čeprav meni je krožnik je prazen in mi je žal, da je že prazen. Ja, ja, ok, gremo rezime. Z njej sem sva se pogovarjala zelo, sva imela pogovor, ej, ampak, a veš, bova imela tatarski biftek, pa precej enih zelišč, kaj, a bo res kremon šel tako lepo, ne? A niso ponavadi peneča vina rezervirana bolj za aperitiv, ne? Vse to debato sva imela že zadnji, sva začenjala se malo pogovarjati v tej smeri, pa sem rekel, lej, veš kaj, jaz verjamem, da ta zadeva zna iti skozi in sem ti tudi navedel te razloge, ki jih bomo zdaj. In evo, res, predne začnem govoriti, me pa tudi vaše mnenje zanima. Tako da vas prosim, kar pokomentirajte malo, kaj se vam je vam zdelo. Upam, da ste uspeli in primerjati s penečim se vino, se pravi s kremonom, in pa z mirnim rozejem. Tako da gremo kar takoj na fakten, fakten bruten, kako se že reče, a ne? Jed sama po sebi, če se navežem na besede od Luke, imela je res tisti del, ko so encimi že začeli delati, so nas spomnili malo na mogoče ta suha salama varianto, a ne? Ampak predvsem bolj pomembno kot to je, da nam je jed naredila oblogo v ustih. In to oblogo je bilo treba z nečem sprati. In tukaj se je izkazala ravno ta prednost kremona, ker nam je tale kislina in tile mehurčki so nam ravno ta del lepo oplahljeni, obenem pa so dodali, to je pa zdaj kontrapozicija tem mesnatim aromatikam, je bila pa ta sadnost, ki je povzdigala krožnik na en višji nivo. Dejansko se je vse skupaj tako lepo podalo, tako povzdigano vse skup, da nisem niti razmišljal preveč, ampak ko sem pa okusil recimo mirno vino je imelo pa predvsem strukturo tako, da je skoraj da povozilo tatarski biftek. Tlele smo dejansko začutili, ko si vino okusil, medtem ko si ga okušal, se je tatarskega bifteka sploh ni bilo. Mogoče se je čisto na koncu malček pojavil v teh aromatikah mesnatih, ampak na koncu nam je pustilo pa eno grenkobo. In to je ta mineralnost, ki jo Provansa rada poda pri vinih. Nec, kaj se je pa tebi zdelo? Ja, mi da so se, se pravi, ta vina so probavala na začetku seveda brez hrane. In jaz sem takrat bil res prepričan, da peneče vino, oziroma ta kremon, ne bo tako fino šel zran, oziroma sem bil veliko bolj prepričan na to, da bo roze miren in veliko bolj primeren za to. Potem, ko sem pa prvič probala hrano in vino, pa moram reči, da sem bil neverjetno pozitivno presenečen, da je takega, se pravi, takega spajanja hrane in vina niti pri vsaki jedi ni možno dobiti. Tukaj se mi zdi, da in samo sam kremon je veliko profiteral zraven te jedi in jo je jed dvignila na drugo raven in tudi kontra. Všeč mi je pri teh, v bistvu pri obeh vinih je to, da ni te pretirane sadnosti, ki bi pri taki jedi, ki smo imeli zdajle, čeprav so okusi še vedno, rekel, so bolj primarni, ampak še vedno je surovo meso in pretirana sadnost se mi zdi, da je skoraj da ne kriminal, ker
prevzame pobudo prijedi in nam da celotno jed bolj v zadje. V teh dveh primerih, bom tako rekel, meni je tudi mirno vino čist prijemljivo, ampak to, kar je naredila tak Cremon, je pa... Moram se, sadnost misliš verjetno pretirana aromatika, ne? Se pravi, tako. Verjetno, če bi bil precej bolj muškaten, če se drugače izrazim, ne bolj intenzivno na aromatiki, tako, bi pa verjetno že, na drugo smer. Če gremo kakšne bolj, že kakšna malvezija bi tukaj, recimo za moje pojme, to zadeva veliko bolj spravila v nekotnjo povezila, do čimer tole je pa sto, res, jaz sem skoraj, da ne. Redko kdaj brez besed, ampak ob teli bom zaključil. Evo. Kako se je pa vam zdelo? Marjan je očitno pravilno ugotovil oziroma se strinja z vama. Pravi, peneče je šlo, kot da se biftek in vino že dolgo poznata. Aha, lepo, bravo. Dobra prispodoba, ne? Na našem prejšnjem srečanju smo govorili o poroki okusov, o iskanju popolne kombinacije vina in hrane, a bi lahko rekli, da je to to? Da se ne bomo ponavljali, lahko rečem, da je to izven zakonski par. Opa. Ej, a če bomo mi nazaj malo v kuhnjo iti, a? Dejmo. Po moje je čas, da se tudi šefi danes pokažejo. Ja. Več, gremo v glavni jedi. Zdaj bomo počas začeli zadeve jemati ven iz pečice. In kar vse vzamemo iz pečice, ker v bistvu so vsi te elementi, ki jih podrujemo za glavno jed, so v pečici trenutno. Prav. Ječmen, pesa, brezov sirup in pa na koncu še račka. Zdaj, me se ne par stvari povedal o teh zadevah, ne, ker jih bomo danes, ki jih prej nisem, ne. Se pravi, tale pesa, ne. Ki piše pesa / sliva. Pesa je narejena prav posebnem, po posebnem postopku, kjer jo dajamo noter, v bistvu potapljamo v raztopino narejeno iz apna, živega apna, pa iz vode. In ta raztopina naredi pri pesi tudi, ki jo mi olupimo, pa potem damo to raztopino en tak, kako bi rekel, usnen ovoj in ne prepušča tekočine not, vanjo pa. In pol te pese damo v sladkorni sirup in sirup kuha peso, ne prodre pa noter v peso. Mislim, ne more iti noter. Potem te pese po ene štirih urah kuhanja, rate take skrimžene, jih damo pa v vodo, to slivovo vodo, v katero smo dodali zdrobljene slivove peške. Bi jih sicer note not začutili, zato ker so zelo dobro predsejene. In te dajejo en zelo specifičen okus, ki vas bo spominjal na mandle, na marcipan, neki te arome in to te peške dajo. Res zelo dobra zadeva. To je v pesah. Ta druga zadeva je ječmen. Cer ječmen iz kmetije, pismo dar se ne moram spomniti, iz naše kmetije, mi ga iz kmetije Stražar se vrčujem. Tuk me zafrkne in včasno se drugače imenoval, zdaj so pa Stražar. Zelo dober ječmen, mi ga uporabljamo praktično za vse fermentacije. Ima eno tako višjo škrobnost, lepo se povezuje, tudi kaj ga kuhaš, ni pust, ampak je lep tak kremast. Ta ječmen smo namočili za 48 ur v vodo, medtem smo zamenjali vodo na vsakih 5 ur, tako da čim več tega škroba, nekak površinskega škroba gre ven. Potem smo pa osočili rdeče zelje, ker se mi zdi, rdeče zelje je zelo dobra kombinacija z raco, smo ga osočili in v tem zelju smo skuhali potem ječmen. Ta tretja stvar, ki jo bomo danes uporabljali, je brezov sirup in pa malo masla je noter, ker boste videli, jaz, kakor me že poznate, jaz zelo težko delam brez masla. Brezov sirup je pripravljen iz brezove vode, ki se je lih v tem času nabiram. Zdaj, če ste full Jacksoni, pa če imate doma en nož, greste lahko ven na brezov, ki je bliz, naredite noter lukence in boste videli, da ven izteka brezova voda. In za 7 deci tega brezovega sirupa mi rabimo 100 litrov vode, brezove vode, skoncentrirati, da prije ta konsistenca. In na zadnje imamo tukaj še račko.
Zdaj, jaz sem čisto iskren, eni ste dobili nordijski tip račke, eni ste dobili pa neme race oziroma maskovidak. Pri nas so te race zdele v tem času zelo aktualne, kako bi rekel, čeprav bi bilo še bolj aktualno, če bi imeli restauracije odprte. Ampak zdaj bi ta zadnji čas, mislim, se ne slabega, ampak ta zadnji čas, dopreden se začnejo samci bukati po domač povedan, da smo jih ven odstavili. Račko, bom kar po rački začeli, odprete. Takole. Fino je, da imate eno takole, fino, da imate takole skledo, kar ven stresem. Ven stresete. Noter je tudi navaden popr, pa timurski popr, ki smo ga mogoče tisti, ki ste zadnjič z nam kuhali, ste ga imeli pri pesi tudi. Zdaj jaz s to peso upam, da vas prečno ne obremenujem, ampak dejansko mi, če hočemo sediti en sustainability, pa eno trajnostno razmišljanje, pa eno shranjevanje, zdaj v tem času drugih stvari pač ni kukar pesa. Lahko bi bil korenje, ampak ne bi šel tle zraven. Dobro. Takole, date noter. Krištof še malo papirja bi rabil. Prav potem imamo pese, gremo kar na pese, bomo pa to naprej. Premo. Damo v kozico ali v ponov. Takole, lahko uporabite kozico, lahko takole malo manjšo ponov. Te zadeve so že vse tople, tako da jih ne dajate na štedilnik, ne prižigate nič, dokler vam jaz ne rečem tako. Mi bomo zdaj samo ven dali, da vam bo lažje za naprej. Takole. Vamo tukajle. Vzamemo še eno tako kozico. Tukaj notri bomo dali ječmen. V ječmenu je kar nekaj masla tudi. Tako da, prosim, ne ga segrevati preveč, ker nočete, da se vam to maslo loči. Ker je tako, če bo ječmen v ječmenu pa pač povrela ta vlaga, boste na koncu stali z enim mastnim ječmenom, tega pa nočete, ne. Takole. Čaka ven stresede. In to date kar lahko na pult. Takole, ni treba dati na ogen. Zdaj smo pa nazaj. Zdaj se poračamo nazaj k rački. Račko bomo potem spekli na ponvi, ki lahko sicer zdaj tudi že prižgemo. To lahko takale ponu, če boste uporabljali kakšne rosfre ponu oziroma z nerjavnega jekla, lahko date gor peki papir, da se vam ne bo prijel. Jaz bom zdaj tole prižgal, tale šporge, še nisem čist navajen. Aha, evo. Pali. In date na tako srednji ogen, če imate recimo 10 stopen, date na 8. Ajde, srednji plus nekaj. Pri rački bi bilo fajn, da ga jo malo sušite. Lahko jo date na papir, lahko jo date na brisačko, lahko jo date na servet, karkoli. Tako da je lih malo suha. Če želite, lahko tudi takole odrežete, če vas bo kje motil. Zdaj, ker se raca konfitira, ponovati kakšen meso takrat, ko odrežeš, zna malo stran štrlet, če niste lih ful feni maščobe ali pa ti kože ali kako bi rekel, je lahko tudi stran obrežeti, ampak jaz sem fan tega, tako da zaradi tega nisem stran odrezal. Moram pogledati, da kakšnega poprčka ni gor. Cak, cak, cak. Takole date na papir. Malo sušite. Zdaj, kaj je tudi ta omaka ostala, če bi to dali potem na maslo, ko boste pekli, bi znali zelo špricati, zato bomo počekali malo s temo. To omako bo shranite. Nekaj bom sicer rabil pol pri nadaljnem receptu za deglaziranje, nekaj bomo pa, nam bo postali lahko pa porabite, recimo ta maščoba je zelo dobra, da si lahko še jajca gor spečete. Ta vodika pa zelo dobro, ta sok
ki je v bistvu čisti sok od race. Lahko pa uporabite pri kakšni rižoti ali pa za belo kakšnih jedi. Prosim, ne stran vršiti. Tako. Rabimo še eno skledico, tako lomehno, da bomo ta brezov sirup noter zlili in maslo. Vsakaj odprete. Noter namo. In pa čopič, ki smo se prej pogovarjali. Čopič, zelo pomemben. Tako lemo zmešati, da se tole maslo pa brezov sirup malo povežete. Zdaj se povrnemo mi na ponu, da vidimo, koliko se je segrela nekako tukaj. A se je kje? Malo se je. Zdaj vi ne rabite, kaj mi nočem, da imate ponu toliko roča, da se od nje kadino. Mislim, od ponve se ne sme kaditi, še posebej pa od takele tefala ali pa takelih teflonskih ponu, ker to je zelo slabo. Ker je tudi teflon, če se ga preveč segreva, je zelo strupena. Ne? Zdaj, za samo peko rac bomo uporabili, jaz bom uporabil maslo. Vi lahko uporabite navadno olje, lahko, če bi bili zelo lepo nabrali tole maščobo, da bi lahko tudi na teli maščobici spekli. Ne? Takole malo vam poverite. Vedi, lažje boste pobrali, če boste imeli eno malo skledo, jaz imam takole veliko. Pa lahko kombinirate malo, date malo tele maščobe. Cek. Evo. Bomo dali še malo masla, to kombinacija. Kuhari dostkrat kombinirajo te maščobe, bi rekel, maslo in pa recimo loj ali pa kitazga. Zelo dobro pride. Edim pri maslu je treba zmeri pasti ta temperaturo, ne, da se vam ne bi preveč zažgal ali pa treba je biti kar zelo pazljiv. No. Tele račke, ki smo jih prej usušili, jih zdaj damo drugi gor, cak, in jih začnemo pečiti. Tako. In malo pomikate po krožniku, mislim po ponvi. Malo sem, ok, če se vam zdi, da se vam napeče dovolj hitro, malo povečite zadevo. Je pa zelo pomembno, da se bedarca pečejo, ne da se nekaj kuha, da se to nekaj ta maščoba kuha, mora se slišati tač, ne, da peče. To je zmeri zelo pomemben, isto, kot bi kalamare delal in pol jih vržiš gor na ponu in se ti ponu hladi in ti sam ena voda vam steče, tist no go. Jaz bom za našo kolegico še eno ribo počil gor, zato ker punca ne je meska. Luka, pa te lahko vprašam ta čas, približno koliko časa boš ta bedrca obračal? Mislim, da pri teh bedrcih, ki so že tako topla in konfitirana po eni strani, ne rab neke hude termične obdelave. Pri tem, kar zdaj delamo, želimo samo, da bi naredil lepo zapeko gor, to je nek malarda, kako bi rekel. Zdaj ne pričakovati, da boste na tej raci naredili crispy skin, da bo to crispy, ker je, jaz sem kar takoj povem, da to ni možno. Mogel bi biti res fejst ustrajen, da bi to dosegel, ampak potem bi že pol prišli v to zadevo, da bi meso bil preveč izsušeno. Ne? Tako da, tukaj iščemo bolj eno lepo zapeko. Aha. Malo poštudirite, koliko se vam zdi, da vam hitro peče, spet odvisno, koliko veliko ponu imate. Malo obrnil. Čas že začne. Med tem časom lahko pa mi... Sem skrepo sporožival. V tem časom lahko pa mi počasi, zelo na mehnem ognju, že spet, segrejemo ječmen in pa pese. Pozorni smo, da pri temu, ko pogrevamo pese in ječmen, ne segrevamo preveč zadeve. Nočemo, da bi ječmen nam preveč vrel, no. Mislim, sploh nočemo, da bi zavrel.
Zdaj, če vam bo malo zavril, ajde, vam uprostim, ne? Zdaj, če vam bo pa ful uril, pa mi pa ne govor, da sem me ločil. Mora biti tako v izi. Če imate kakšna vprašanja ali pa karkoli vas še zanima v zvezi s telem pečenjem, lahko vprašate. Jaz bi, mislim, se v te pol videli, kaj bomo glazirali. Pol mi je mogoče malo težji glazirati oziroma premazvati z brezovim sirom ali tem zadevam, zato ker se, ker treba biti bolj pozljiv, da maščoba in stik med mesom in potem brezov sirup, ko gor nanašamo, da se nam ne zažgeja. Ne? Tisti, ki imate možnost, recimo, če ste še kdaj tole delali, je fino, da bi to mogoče tudi na žaru sprobali narediti. Je pa res, da to brezov sirup, ki delamo, ga kuhamo na, v bistvu mediji za segrevanje so navadna drva, tako da boste okusili, da je tudi malo tak smoky, prije še zmer malo teh lesnih not noter. In tak fejst dobra zadeva. Ja, mogoče sem jaz že prej malo zamočal še eno foro, da sem se šele dele spomnil, da moram povedati. Je tudi, da smo tole, v tale glejz dali malenkost temnega piva, zato ker se mi zdi, da naredi še eno dodatno to, kam bi rekel, pa ne znam povedati, eno dodaten ta taste, ki mi je všeč, ta okus, ki mi je všeč pol pri nadaljnjem zapekanju. Takole, paste, da sem preveč ne hladi. Lahko date tudi takole na rob, malo, če hočete imeti še strani zapečenega, je fino, da ga takole malo. Fiš. Zdaj imamo pa mi počas, še kar ne imamo, ker še malo se ne peče. Če imate preveč maščobe, fino, zakaj sem bi ta maščoba klenota razžgala oziroma preveč pepekala, je lahko tudi v bistvu ven poberete, malo takole, malo ven poberete. Gor še zmer maščoba je ta medij nekako kle vmes posreduje, da se zadeva lepo peče. In zdaj bomo počasi mi začeli kar z deglaziranjem, katerega bomo pa naredili za to omakco, ki nam je ostala od race. In sicer ta omaka vsebuje kar dost kolagena, kateri se pa nekako pol se bo paril race, ki ga bomo segreli, se bo paril, ampak morate biti previdni, ker se bomo špricali kar dost. Lahko tudi predsedite tale popr ven. Mene sicer všeč, če se bi kakšen lik prijel na bedrček, ali koliko je zdaj, ne vem. Ništo plok tole daš v pečico. Kakšen ven prijel. Vidite. Iste poprčke lahko tudi pol še ven poberete, ne se ni taka sila. In še malo dodam. Malo pošekajte, malo mora za gor, tako je še daš, veš kaj. Tole sem dal. Evo, recimo, da se je, malo se je prijelgal. Zdaj bomo pa kar začeli s penzlom oziroma z čopičem. Včas začeli nanašati gor brezov sirup. Takole premažete. Cak, cak, cak. In pa kar obrnete. Pa še po te strani. To ne morate premazvati na mene trikrat. To je lepo. Lahko bi tudi žlico, a ne? Pri tem sirupu morate biti zelo pozljivi zaradi tega, ker je, tako bi rekel, glede na to, da smo ga že toliko skoncentrirali, ne, ker smo ga reducirali, treba paziti, zato ker se zelo rad zažge. Tako da
Morate skos malo obračati, ker ne rabi dost, da se karamelizira. Ne? Evo, takole, pa že spet obrnete. Vsaka. Pa še malo z te strani. Malo z te strani, op, tole je že dost. Čuk, da moramo vaditi. Krustavno. Veď, če malo robčko dobi, ne bo taka panika, ampak nočemo pa, da se res fejs preveč vam zapeče. Hvala, še malo z te strani. Ker mažete in obračate, skos malo. Hvala. Malo pošekate. In pa zdaj krponico ugasnemo. Vsaka. Evo. Evo. Lahko je tudi vedrčke. Tako da primete. Jih dol vzame, da se ne posvečajem preveč zapekel. Krištof vdaj. Jaz bom še zadnji premaz naredil tukaj. Cek, cek, cek. Tako. Zdaj se povrnemo še pa do pese, ki jih tukaj imamo na štedilniku. Cek, cek. Te pese so bile že prej vroče, tako da jih ni treba nekaj fejst dodatno gret. Malo obrnemo. Takole. Uf, tele so kar velike. Obrnemo. Stemo tukaj. Mošli mi kar sestavi krožnikov. Imamo tukaj le ječmen. Ječmen, če se vam bi slučajno kakšnim preveč pokoncentriral lahko, to rešite tako, da date noter čiste eno mehno malenkost vode in se vam bo nazaj ta emulzija naredila. Vidite, takle mora biti, ne? Kreman. Zdaj, tisti, ki imate res rad, če bolj masno, to že kakšen puter not vržite, no problem. Dajmo kar na krožnik. Daj nam žlico ječmena. Zdaj smo takle krožnike malo globoke, lahko se tudi ravni prav dost razlike ne bo. Takole. Takole. Račke so drugače bile že prej, preden smo jih dali kuhati v rahli slanici. Zdaj tisti, ki želite mogoče ali pa preferirate, da vam bi bilo malo bolj slano, seveda lahko še tudi dosolite. Meni so všeč malo bolj te slane in tudi teli moji klele someljeji bojo pač tako jedli, kaj meni všeč. In pa jaz bom itak tal še malo popra. Takole. Jaz imam rad take okuse, da je malo pšiv, da je malo hajsne. Seveda imaš pa po drugi strani ljudi, ki so pa zelo občutljivi za popra in za te stvari, tako da je treba pač to malo cent vsak zase doma. Na krožnik damo tudi pese zdaj, takole, caka. Omako je ne rabite prav preveč, zelo malo, tako da so pese zakrite. Kare bo pa ostale, lahko pa tudi porabite za na kruh, malo date masla, kruh gor, pa imate zjutraj za zajtrek. Takole, račko gor parkiramo. Čeka. Eno gor. Bum. Pa ribo, ne? Zdaj gremo pa nazaj k temi zelišči, ki sem vam prej povedal, da jih morate si shraniti posebej. In ta zelišča so kislica in pa različne kislice in pa vijolice.
Meni se zdi ta tak en spomladanski štih, ki sem zelo težko šel mimo njega, čeprav smo se kar namatrali, smo nabrali tele kislice, te videli, da so zelo mehne. Imamo pač klasično kislico, čisto navadna divja kislica, pa imamo tole, ki je, kako je ne spoh po angleži, po slovenski ne znam, angleži rečejo, kot krvava kislica in pa tudi tale, ki ne vem po slovenski, je v bistvu buckler leaf. V glavnem gre za tri sorte kislice. Mislim, da so kislice zelo pomembne pri tej jedi zato, da nekako dodajo eno dodatno kislino, ki je pri tej jedi zelo pomembna, da se bo tudi z vinom nekako lažje uženila, kako bi rekel. Kislina ni nikoli preveč, kako bi rekel. Takole. Kaj lahko date sobolo, to je takole gor vržite, češte. Mislim, ni važen, če će imeti bolj ta umetelen feeling. In pa violice, pri nas v restauraciji delamo veliko z violicami, od pralin do sladkih zadev, karkoli, you name it, pismo, res so zelo zanimive. Pa žlahta, recimo od violice so te, kako bi rekel, mačehe, ki jih imajo dosti po britovih. Pa te zadeve, tiste so tudi v bistvu. Ja, kaj vidiš doskrat na krožniku, ko porabljajo te rožnice, misliš, kje ste šel na britev nabrati, kam? Nekaj kukle nam je. Spet za tiste, ki želite mogoče še malo več kisline pri tej jedi, lahko dodate olivno olje. Sem pa probal kombinacijo, ki sicer mogoče, malo smo se pogovarjali že te jedi, preden smo začeli pripravljati, ampak smo se pa odločili, da je ne bi, da bi dali recimo olje iz groznih pešk, ki bi bil tudi zelo dobro. No, še preden dam besedo kolegom, zdaj je čas tudi, da date v pečico tele cheesecake, tortice, cheesecake. Prosim, ne jih odpirati folijo gor, puste take, kot so, in date direktno v pečico. Temperatura je 70 stopin in potem seveda, tako kot prej, vam bom jaz povedal, kdaj boste ven vzeli in naprej postopek. Zdaj pa, dober tek. No, mi vas bomo zopet pustili v miru in tišini uživati celih 7,5 minut. Si še kaj hotel? Ja, nekaj sem hotel omeniti. Videl sem prijatelj od Luke, ne? Ti, je tisto olje Šenkova, ne? Ampak ne samo olje od Ipše. Spomnil sem se, kaj si omenil olje iz groznih pečk, da tudi to najdete na strani dobrovino.si. Oboje. Pet tako. Minut za EPP moram dati vmes. Zdaj vas pustim uživati. Se vračamo po oglasih. Tako. Ja. Dobar tek. Dobar tek. Pozdravljeni nazaj v našo družbo. Kako vam je bila všeč glavna jed? Zaupite nam v komentarjih, mi se že veselimo prebrati vaših vtisov. A ste poskusali z obemi vini, a ste poskusali z enim vinom, kaj si mislite o kombinacijah? Kdo bo začel? Dobro. Tlele smo imeli en zanimiv preplet. Bom tako rekel, na začetku, če se vrnem spet, prosim, tudi vi kar povejte, preden začnemo mi govoriti. Vse ni nič narobe. Ni ne prav, ne dobro, ne ok, ali pa narobe. Ker ravno namen tega je, da se skupaj nekaj naučimo. Moram tako reči. Kremon na začetku objedi zelo lepo. Intenzivnost okusa, ta prvi ta okus, ki ga dobimo, in aromatika, preplavi usta. Potem pa se začne oglašati račka, začne se oglašati repa, sliva, na koncu pride ječmen in breza. Celo breza se tako lepo, dejansko breza je podkrepila celoten krožnik, se mu tako izrazil. In ja, pesa je bila top, se strinjam, in je dejansko tista, ki je delala tlele igro. Kremon se je tukaj pa malček zgubil. Mogoče, če bi bilo vino bolj obstojno, če se tako izrazim, kaj bi iskal tlele, da bi imelo malo več kisline, potem bi imeli ziv pri prvi jedi, ne?
Če pa gremo po drugi strani gledati, kako se je pa mirno vino podalo k jedi, bomo pa tako rekli. Ne? Če se spomnite, pri prvi jedi je mirno vino preplavilo. Mi nismo čutili ne mesa, nismo čutili nič. Na koncu smo čutili tisto grenkobo po vinu. Tlele je pa lepo zaobjelo račko in je račka prišla do izraza. Potem se je oglasila rdeča pesa in vse skup je zaigralo v neki take simfonije enih okusov in aromatik, k dejansko, če bi se vprašal, bo vino zdržalo račko, tlele jo držalo čisto do konca, celoten okus, ko ste ga imeli, tista nežna svežina, ki jo je vseeno ostala tukaj in pa mineralnost. Mineralnost je ta izraz, ko se izraža malček slankast, okus se je zelo ravno zaradi pese slive lepo podal v celotno zadevo in sta se res prepletla v eno lepo igro okusov in aromatik. Naj ti povej, kaj meniš? Ja, jaz lahko takoj priznam, da ko smo se pogovarjali o tej kombinaciji, sem bil, to nekaj, ni šans. Raca ima premočen okus, vse, kar bo prišlo zraven, ne more rešiti vina. In tudi nazadnje, ko smo raco delali, je bilo konc poletja, začetek jeseni, kadar so race čist drugačne, bolj so mastne, ker se pripravljajo na zimo. Se neko ne. Tudi, če naredimo raco brez priloge, ni šans. Ga ni rozeja, ki bi lahko sploh se pogajal s tem. Zdaj smo pa to zadevo probali in jaz ne vem, no. Težko bi si predstavljal, da bi kdaj lahko v spominu imel okus, ki bi se tako zmotil pol glede vina. Men, se pravi, govorim zdaj za mirni roze. Men se res zdi, da je neverjetno lepo kompletiral spet okus. Saj, mirni roze pri penečmu se mi zdi, da je res vzel za let, pa na začetku nam dal nakazo kukuru, to pa spet ena dobra kombinacija, potem pa tako, kar si sam omenil, se pravi, na koncu je v bistvu je šel šprintat na maraton. Zmanjka ga je, njega bilo konc in smo zgubili celotna jed, je prišla čez in je vino dala vetra, ne? Tako malo domač povedan. Mislim, da smo s tem res nadaljevali zgodbo od prejšnjič, kako so roze lahko globoki, kako lahko se posvetimo kompleksnosti in okusom in če lahko v takem, bom rekel, kompleksnem jedi, ki smo jo zdaj dali zraven rozeja, tako lepo pariramo, pol se res lahko začnemo pogovarjati bolj resno tudi o tem, da roze ni več tista stvar, čisto samo malo za, ne bom kaj pregrd ga rekel. Izi poletno vino. Tako, ampak da res lahko razmišljamo o zelo, zelo kul zadevi zraven hrane. Jaz se vmes spomnil, zadnji smo zastavili dejansko pogovor, da roze ni izi poletno vino, ampak da ima razmišljati o rozeju malo drugače. Tako. Ne? In da je dejansko vino, ki je primerno za vsako priložnost. Je pa res, ne, moramo poudariti, tale roze prihaja iz posestva Le Jup. Smo še vedno v Provansi, ampak dejansko je pa narejen na en poseben način, se pravi glavnina sestava, spet imamo Grenache in Sanso, ampak tukaj je bil v prevladojočem deležu Cabernet Sauvignon, ki mogoče niti ni toliko tipičen za Provanso samo. In kar ga je sploh, recimo, ne, zaznavamo, malo bolj toplo deluje, ne, se pravi vseeno alkohol malček bolj izstopi na zaznavah. In to je tisto, kar ga je dejansko naredilo takega, da lahko parira tej jedi. Jed je bila ravno prav sočna, da je tale toplota tudi tole zadevo zasušila in nam lepo naredila celotno celokupnost. Smo pa pri eni zanimivi družini, ki v bistvu lastnika sta Angleža, ki sta se zaljubila v Provanso, kupila posestvo in dejansko najela sina od sosedov, da ima dela vino. In se pozna mogoče ena zanimiva stilistična zadeva. Ne? Če smo imeli prej figerce, ki so, oziroma figer še to, kjer je bolj tista prefinjenost, preciznost severnjaška, imamo pa tlele toplino juga. Se bi takole izrazil. Ne? To je ta zadeva, ki dejansko ločuje te dve posestvi. In tole vino pri predelavi sami je bila narejena tudi, se pravi, bil narejen mlečno-kislinski razkis. Tukaj se je tale bolj kisla kislina, ne vem, kako bi se drugače izrazil, jabolčna, pretvorila v mlečno, ki je malo bolj prijetna, ki nam tudi dodaja en dodaten spektr. In to smo zaznavali,
kjer ni bilo več take sadnosti. Sadnost nam je tlele ravno ta pesa sliva dopolnjevala. Je pa tlele tale biskati oziroma maslenost, tole smo zaznavali v tem vinu, bolj v ospredju kot tele sadnosti in primarne arome. In tukaj se je mogoče ravno ta zadeva spet prepletla na tak način, da je dodalo tisto, kar smo prej dobili z vinom, smo pa tlele dobili z krožnika, pa vino tisto dodalo, ki je pa prej jed imela. Ne? Tako. To je tudi ena stvar, ki sem že prej hotel pomeniti, pa si že ti tokrat zdaj omenil tole rdeče peso. Jaz ne vem, velik ljudi, pa sem jaz tudi zraven, rdeča pesa je taka vagana zadeva, tudi tamle Mateja iz drugega plana se strinja z mano, ampak jaz bi iz te rdeče pese lahko naredil sladoled, pa bi ga jedel. Kadarkoli, jaz mislim, ja. Tisti, ki imate prazne krožnike, sorry. Ni še prepoznal. Res nas zanima, kako je bilo vam, ki ste znani. Ja, Marjan pravi, pesa je bila top, roze je šel kjedi bolje. Verjetno misli miren roze, to, kar smo gotovili tudi mi. Ampak Marjan je mi plačan ga, da se strinja z nami? Tudi jaz se to sprašujem. Je pa Marjan bil že z nami zadnjič. Je še? Že bil, ja. Da, je že bil. Hvala, Marjan. Gremo mi nazaj v kuhnjo, po mojem je že čas. Evo, mi smo zdaj pri sledici. Za sladico sem danes za vas naredil, v bistvu imamo en tak bask cheesecake, tega, ki smo dali prej v pečico. Ga bomo zdaj kar počas van vzela. No? In zdaj lahko tudi pečice ugasnete, ki jih ne boste več pa rabili. Takole, pa da še malo povemo o telem kuliju, ki ga imate zraven, to je tale paket. V bistvu to je narejen iz tomatilosov. Jaz moram reči, da mislim, tomatilos ni najbolj znana rastlina v Sloveniji na splošnem, tudi med vrtičkari ta tomatilos ni neki zelo pogost, zato ker, ne vem, no, jaz sem, meni ta prva semena, ki mi je poslal en kolega iz Peruja, ne, in on mi je poslal 7 semen in jaz tako rečem, ej, majster, kva jaz naredim 7 semeni, to ono vse skup neče, ne. In res ta prvi let tiste semena vse sklijejo, res take rastline zelo lepe. Niti ni bilo toliko plodov gor, ampak vsak sadež, ne, sebuje, ne vem, kako bi rekel, 100 plus 200 zihar semen in boh ne dej, da kakšnega na vrtu posabiš. Zato, ker nam se je lih to naredil in zdaj dejansko imamo toliko tomatilosa ponil, da ga plevamo kot plevel in je res ga treba prav preruvati ven. Zdaj pa, da vam še malo pišem ta sadež, ne? Bolj bi bila to skoraj zelenjava, mislim. Zelo podobna rastlina fizalisu. Fizalis ima skoraj zelo velik starih mam fizalis doma, kot okrasna rastlina. Jaz se zdaj ne spomnim, že dolg čas nisem videl, ampak vem, da naša mama ga je imela. In tisa rastlina take lampinjončke oranžne dela in notri, če ga odprete ta lampinjonček, je notri taka oranžna, rdeča kugelca, ki je dejansko zelo užitna, pa tudi zelo dobra, zelo visoko kislino. Če bi pa pustili dozoret, bi bila pa tudi sladka, zelo. In tomatilos je pa podoben, ker to zelo podoben rase, skoraj zamenljiv, dokler je čisto mlad, je isto notri lampinjončko, ampak potem, ki pa doraste, ki zrel rata, se pa ta lampinjonček razpoči in notri je ta zelo dober sadež, pri katerem moramo zelo paziti, da ga do časa nekako odpremo, da moramo biti previdni, nekako, ker če ga preveč nezrel ga odtrgamo, je tak kis, trpk, brez okusa, če ga pa pustimo, da dozori, ga lahko tudi potem še naknadno v kleti dozorimo, je pa zelo sladek, zelo je svež, še posebej tisti, ki imate možnost, ali pa če imate doma tomatilos, boste vedeli, da je res skorga bi prej lahko za sadež zamenil, kakor za zelenjavo. Ja, pa tudi, recimo, znalo je, da v Mehiki je pa tukaj delajo dosti salse, salse ni brez tomatilosa. Vsi mislijo, da je tudi paradižnik, ampak ne, je tomatilos. Jaz sem si kle pripravil krožnike. Za tomatilos zvrnemo v eno tako skledico, malo premešamo. Ta jed je zelo enostavna, tako se boste videli. Date eno žlico v posodico. Takole. Skoraj sem to.
Potem pa se vrnemo k torticam. Jaz sem sicer napisal, da je to Basque cheesecake, ampak sem zelih zaradi tega rekel to, ker Basque cheesecake, če bi hotel vi doma delati, nekak ne bi imel danes dosti časa, zato sem jaz naredil enaka reverse verzija, kako kontra, kjer naredimo iz zelo kvalitetne skute kremo in notri dodamo malo sladke smetane, pa čist malo jajca, lih tukaj, da malo to strukturo skup drži. Potem pa to na 80 stopinjah, oziroma še manj, da nam preveč lovil na teh stopinjah, tam okoli še 78 stopinjah, to pečemo približno, mislim, kuhamo v sopari približno okoli 2 ure pa pol, zato da ta protein čist počas zaprime in da nimamo, da se protein ne loči od vode. Ne? Jaz bi zdaj predlagal, da vi tako zamete tole posodico in greste z nožem čist na vrhu, sej verjetno, da se skoraj meni prijel, ampak znal se bi pozgoditi. Takole sem na vrhu, potem ga pa date takole na roko, date roko, cak, kol obrnete. Wow, bravo, šel je cel van. In potem ga prijemete že enkrat in ga postavite na tomatilos. Vem, da je tudi že kar zavrknen. Daj, lahko ga tudi tako direktno obrnete, ampak meni je bolj lep ta navrh, ki je malo zapečen. Zapekli smo ga pa z brenerjem, lik zaradi tega, da smo dobili ta efekt malo bolj kremeljnih not še pri temu. Mislim, bolj dopolnil okus. Cak. Evo. Zelo je pa pomemben, da uporabljate res dobro skuto, ker kle z kakšno to za nič skuto ne boste, ne vam ne vratili. Če boste kdaj doma delali. Ups. Takole. Tale jed sem se odločil, da ne bo zelo preprost lik zaradi tega, da kakor že danes, da se nekak z rozejem skup lepo poveže in da tudi ni preveč, jaz imam red simple elemente, enostavne, nočem, da bi preveč kaj ven štrlel, tako da tale jed je lepo kremna, tomatilos boste čutili in pa lepo karamelizacijo na vrhu in to je to, uživajte, dober tek. Da je hiter, mi dva že kome čakamo. Ja, zopet vam bomo dali tistih čarobnih 7 minut in pol. Uživite v sladici. V prejšnjem druženju smo prišli do ugotovitve, da k spajanju, se pravi, ko iščemo vino k sladici, iščemo vedno vino, ki je malce slajše od sladice. Jaz vas pa izzivam, da poskuste k tej sladici, ki jo imamo danes, oba vina in se slišimo po 7 minutah in pol. Dobar tek. No, magičnih 7 minut in pol je minilo. Medtem smo prejeli še nekaj komentarjev. Hvala vsem za pohvale. Andrej pravi, predjed super, lepo smo uživali. Vina so just perfect, easy and good. Hvala, Andrej. Tudi Miha Žerko nas je pohvalil, najlepša hvala. Še vedno čakam na vaše komentarje, kako vam je bila všeč sladica, kaj si mislite o kombinaciji sladice in vina enega ali drugega. Bi pa zopet s tabo začela, Valentin, pa te prosila za komentar. Veš kaj, lika razmišljam, a si upak do napisati, preden je začne kaj govoriti, no? Jaz tudi to razmišljam. Dajmo, 5 sekund, počakamo, mogoče kdo še kaj je, še premljeva. Ja. Morda bi se vrnila nazaj na vprašanje, ki je bilo zastavljeno nekaj časa nazaj, no, pa še nismo prišli do njega. Alja je vprašala, zakaj smo natočili peneče vino, peneče se vino, v tak kozarec in ne v tistega klasičnega, oskega, visokega. Jaz bi vprašal Nejca, da to pove, ker Nejc ima izkušnje iz prakse bolj kot jaz, kar se tega tiče. Ja, iz prakse osnovno je že, če smo, to je še iz časa Švice, ker smo veliko več šampancov prodajali, če smo dobili tudi recimo od samega proizvajalca točno tak kozarc, ki ne bi bil idealen za tiste šampanc, nikoli ni bil take oblike, kot smo ga najbolj navajeni. Ne, vedno je bil v bistvu, kot bi ta kozarc vzel,
malo razširil, pa pa nekje na polovici odrezal. Se pravi, vedno, nikoli se ni zaključoval na nos. Zdaj, tehnični vidik boš ti bolj opisal, ti bom takoj žogco vrnil, je pa dejstvo, da pri vseh šampancih, ki so bili pa malo bolj resni, malo bolj polni, če smo imeli kakšne redne goste, pa smo jih sami vprašali, pa smo že toliko poznali, so vsi hoteli imeti te prav šampance v univerzalnem kozarcu. So rajši pili z tega. Zdaj, tudi meni osebno, recimo, če pijem kakšne take zadeve z tistega ostrega kozarca, se mi zdi, da včasih preveč agresivno pride na nos. In tudi sam sem bratu težek pristaš teh univerzalnih kozarcev, mogoče to tudi del Lenove, ne? Ampak naredi, svoj, naredi točno to, kar tega kozarca želimo naredi. Zapravi, da nam točno tisto, kar vino zahteva. Prav neko proporcionalno zadevo na nosu in v okusu. Če praviš, enkrat mi boš mogel povedati Lenoba in Somerija, to ne gre skup. Čisto. To so samo govorice. Ne, mi bo Luka povedal. Ja, imaš prav, sem vas lupo zgovarjala. Spet, prosim, dajte nam vi najprej povedati, preden začnem jaz govoriti, kaj pa kako. Me zanima vaše mnenje, katero vino vam je bolj ustrezalo ob sledici in kaj vi menite? Valentin, tukaj te lahko že prekinem. Mm-hmm. Marjan pravi, Lejup in sledica je boljša kombinacija. Ok, dobro, Marjan. Marjan, super. Se bom navezal in ti si prebil let, dajmo še koga slišati. Čisto. No, čakamo. Penina, tak kozarec. Ja, zakaj? Zelo enostavno. Fluta je bila pripravljena kozarec narejen zato, da v njemu spremljamo predvsem, kako se vijajo mehurčke, se pravi verižice, a ne ta perlaž, kakor se izrazimo. Res je čarne. Ko imaš ti ozek kozarec, ki se vije, ne, predvsem povečaš vertikalno povečaš vinu vertikalo, a ne, in potem lažje gledaš verižice, ampak zauživati imaš problem, ker povonjaj ti vino v takem diametru, ne moreš. Ne? To je to. In dejansko, ko imaš en pa bodi si ali dobro, sveža po šarmame todi pridelana vina, penine in peneča se vina, lahko, ampak raje vedno, jaz povem vsakemu, če imaš peneče se vino, dega v univerzalen kozarec, ker tam boš pa zaznaval predvsem aromatiko. Kaj se zgodi? Malce bolj jih skoncentrira. In tudi zadihajo in predvsem dobimo tisto, kar bi moglo se zaznavati v vinu. Ker če imaš tisto tanko zadevo, nimaš nič, da bi mogoče malo. Potem druga, ne, ker se začela pojavljati spet tista, gremo beko 20 leta. Ne? Tako. Tista ja. Klasika, tam, koktel, kozarc. Tako, tam vse izide ven, tako da spet ne moreš najbolje uživati. Ne? Zato vedno priporočam tako kozarec. In ne samo praktično iz gostinskega dela, ampak tudi z vsakim, ki se pogovarjam, tudi jaz doma, mojim kolegom, prijateljem, vedno raje natočim v tako kozarec, peneče se vino. Okay. Imaš potem neke ekskurze, ki so odprti, pa se bolj zaprejo na koncu za kakaj res tiste aged, ne, se pravi zorjene penine, šampance predvsem, je pa vedno poudarek, ne govorimo klasična metoda rabi, tak kozarec, tudi zato, da zadiha, da se odpre. Da nisi slučajno ti prej mislil, kar sem jaz rekel, iz Lenove na samo delo na mesto, ne. Lenove v domu, ko si nekaj natočil, že nimaš veliko kozarcev za pomit, ne. Najprej penino, potem pa še navadno vino, ampak to bi bolj hec. Ja, nismo leni, se no. Sem pa kaj, se tudi kaj pohecamo. Ne? okay, no, dobili smo še en komentar. Alja se strinja z Marjanom, da gre Lejup bolje k sledici kot pa atmosfer. Aha. Zdaj pa mislim, da lahko že ti počas kaj pokomentiraš. Jaz sem tudi strenil z njima. Čistko enostavno, ampak ok. Dajmo malo pogledati. Če se spomnite, zadnjič smo sicer rekli, vino mora biti slajše od sledice. Zdaj pa se vprašamo, kakaj je bila ta sledica. A je bila sladka? Niti ne, ne? Bila relativno svežujoča, rahla.
Predvsem, kar je bilo, je neke sladkobe je vseeno bilo, ampak jo je pa tale ožganost na vrhu zamaskirana. Spet je bila tudi tale skuta, ni bila ena taka lahkobna, ne, res se vidi, da so tlele mojstri priprave, ker se je res čutilo. Ne, ta okus skute se je zaznal in je dejansko naredil tole igrico. Vino je pa takole. Ene parkrat sem omenil, ko se pogovarjamo o mehkobi. Mehkobo marsikdo včasih zamenja za ostanek sladkorja, ker nam v ustih deluje slajše. Takrat se vedno fokusiramo na konico jezika, ker tam so perceptori sladkobe. In če tam ne zaznamo cukra, aha, ok, super, pomeni, da ima vino bolj mehkobo poudarjeno. In to je bilo v tem vinu najbolj. Tudi Figer je začel zelo lepo, ampak na koncu ga je ravno zaradi te mehkobnosti, ki nima, ker pač penina vseeno oziroma peneča vina ima predvsem v spredju svežino mehurčke, ima ta, ne bom rekel, grob del, ampak pač tale del, ki nam bolj njihov namenja, da nam sperejo usta. Vse se je lepo podal na začetku, ampak ga je prevladala sledica v zaključku. Roze, miren, ga je pa zelo lepo povzdignil, se ga je sprejel, šla sta na en sprehod, ne vem, kako bi se drugače izrazil, da ne je lepo. Tako da ja, se strinjam. Ja, jaz tukaj lahko spet za naše peneče sevine rečem, da je spet hotel zdaj ful zaleta. Na začetku nam dal nek znak, tole bo pa super, pa je potem ta dolžina ga spet malenkost pustila na cedilu. Dejstvo je, da mogoče v restauraciji čist nekaj tacga se niti ne bi šli, ampak moramo tlele gledati. Zdaj smo dali dve vini zraven, zraven treh čist različnih jedi. In če smo zelo malo pozvali nobeno vino, se z nobeno jedjo ni preveč steplo, pa vsaj v določenem koraku je nekaj ponudilo. In se pravi, če ne drugega, smo lahko malo spremljali, kaj lahko vse z vinom delamo, oziroma kaj vse ob jedeh lahko ponudimo. Je pa dejstvo, da tale Marjan očitno, ne vem... Obvlada. To sigurno ne piše en od naših. Ne vem. Ne, Marjan je realna oseba, drugače pa res. Jaz mislim, da smo spet tam, ne. Zadnjič smo zastavili eno paradigmo, ki smo zdaj razbila totalno. Roze. In peneče se roze, oziroma kremon, in pa mirno roze vino. Dejansko, mislim, da smo danes, oziroma smo danes dokazali, da je lahko idealna spremljava, pa ne samo ono poletno lahkotno vino, ki ga ti, ne vem, na terasi ali kakorkoli, ampak se lahko gremo zelo visoko kulinariko z tem vinom. Jaz mislim, da je tista osnovna teza, ki smo prvič že dodala, smo postavili, se pravi, za ta roze je, če ga danes nismo s tem vinom dokazali, pa nismo še na najvišjo stopničko, je definitivno dokaz in kdor se tle ne strinja z nami. Mislim, tako kot prej s poprom. Če ga nimaš. Nas pa zanima seveda tudi vaše mnenje, ampak Ana, bi ti mogoče še kaj dodala? Ravno kar smo dobili še en komentar. Nejc, sem že kdaj bil gor na griču, pravi Marjan. Poslušal, vadil in se učil, tako da zdaj veš, odkud njemu znanje. Ne, se jaz vem, kjer je ta Marjan. Tako. Dobro. Ja, nič, meni je tudi všeč, da smo danes razbili nek mit, bi jaz temu rekla. Dokazali smo, da je tudi roze lahko super kulinarično vino, ki lahko res dobro dopolni tudi bolj kompleksne, če ne že zelo kompleksne jedi. S to mislijo bi zaključila tisto naslednjo stopničko, ki si jo ti omenil, oziroma ti. Prihranimo za naslednjič. Zdaj vas bomo počas pustili v miru uživati v večeru. Bi še kaj dodal? Nagradna igra. Nagradna igra. Upamo, da ste pofotografirali vaše jedi, da lahko sodelujete na Facebook nagradni igri, ker v ponedeljek žrebamo nekoga, ki bo prejel res, res odlično steklenico rdečega vina, Rouge Figuier. Iz Provanca, seveda. Bi še ti kaj dodal? Predno se poslovimo. Ja, jaz bi se sem izredno lepo zahvalil vsem, ki nas spremljate. Vsem tistim, ki so dali tako lepe komentarje, predvsem name. Ja. In ja, kaj? Se vidimo naslednjič, ne? Skrovo, Jezefa. Ja, se vidimo naslednjič, ja. Luka? Hvala za vse. Jaz se skoraj pridružujem Nejcu.
Upam, da ste se imeli fino, da ste uživali z nami, da ste uživali večeri. Jaz sem siguren, najprej sem študiral, rad, ja, tudi še danes moram skuhati. Pozem pa, mislim, zelo lepo je, da vsi uživate in da se imate fino. In tudi jaz sem osebno in Krištjo sem se imela prav fajn tukaj. Super družba je bila in upam, da bomo še kdaj tole ponovili. Lepo se imete. Tako, najlepša hvala celotni ekipi, tudi z moje strani. Mi smo zelo uživali, upamo, skoraj prepričani smo, da tudi vi. Za konec bi še enkrat dodala, da so paketi še vedno na voljo na dobrovino.si. Če bi radi v meru uživali jutri, pojutrišnjem in tako naprej, bodo tam, lahko si jih priskrbite. In to je to. Upam, da se kmalu vidimo tudi osebno brez zaslonov. Do takrat pa miren večer, lep večer, ne pozabite še kaj dobrega popiti. Pa se vidimo naslednjič.